Spoštovane poslušalke in poslušalci, vabimo vas, da se nam pridružite pogovoru o človeški stiski, ki zahteva našo pozornost, ki zahteva naše sočutje. Največja od stisk v našem življenju je pravzaprav res tista, ko nekoga izgubimo. Predvsem tistega, ki smo ga imeli radi. In ali je to te naše najbližje, tudi stiska, ko izgubimo otroka. In prav je, da damo tej stiski in ljudem, ki se znajdejo v tej stiski, pozornost, da spregovorimo o tem, da ne bodo v tej stiski sami. Danes bomo govorili malo o konkretni pomoči, kako jim pomagati, kako biti z njimi, in bomo spregovorili konkretno tudi o 3-mesečnem programu za žalujoče. Z vami bomo pater Ivan Platonjak, jezuit, duhovnik, vrače doma iz okolice Laškega, in sem sedaj v Ljubljani, pri Svetem Jožefu, delujem v Ignacijevem domu duhovnosti kot del ekipe, kjer imamo različne duhovne programe in tudi predavam na Teološki fakulteti. In že v Ignacijevem domu, tam od leta 2010, sem tudi vključen in nekje pomagam tudi žalujočim na njihovi poti, ker smo začela duhovne vikende za žalujoče s gospo Miro Dobravec. In je potem to začel neka pot. Pred 5 leti pa sem prebral to knjigo Pot žalovanja, takrat je bila še v angleščini, zdaj je že prevedena v slovenščino, izdala Družina, ker sem pa na globi način dojel, kaj vse se dogaja v žalujočem, v človeku, ki je izgubil ljubljeno osebo. Hvala. Jaz sem Ana Durič, upokojena medicinska sestra, ki sem se tekom svoje službene poti veliko srečevala s to bolečino o izgubi. Delala sem tudi v onkološkem timu, tako da te stiske je bilo veliko in ko sem šla v penzijo, sem se odločila, da bom svoj čas posvetila tej stiski ljudem in sem se dala na razpolago v tem programu. Drugače pa vodim duhovne vaje v vsakdanjem življenju, veliko delam na župniji, dekaniji in škofiji, tako da dela ne zmanjka in ljudje so mi sveti in dam svoj čas na razpolago. Jaz sem pa Lidija Kociper, upokojena, sem terapevtka, delam še s skupinami odvisnikov, to mi ostaja, in pa pustila sem se nagovoriti, ko so me prosili za skupino za žalujoče. Pa tudi v svojem poklicnem delu sem se dosti srečevala s to stisko. Tako da zdaj delujem s to skupino mi žalujoče v Radencih. Danes pa bom vodila skozi ta pogovor. Tako da preden bi spregovorili o programu, o tem, kako pomagati, se mi zdi, da je prav, da spregovorimo nekaj o tej človeški stiski. Kaj pravzaprav doživljajo ljudje, ki žalujejo. Ker takrat se jim pravzaprav svet na nek način podre, in nekaj časa so radi pravzaprav sami, ampak človeku ni dobro samemu biti. Najmanj pa v stiski rabimo drug drugega. In prav je, da zdaj mogoče spregovorimo o tem, kaj doživljajo ljudje, ko se znajdejo v tem breznu žalosti, ko nekoga izgubijo. Če lahko spregovorite o tem. Hvala. Tukaj smo naredili tudi tako zloženko, v kateri je malo opisan tudi ta program, in čisto na sprednji strani piše: ob smrti ljubljene osebe se nam pogosto ustavi čas, odpre se temno brezno, ki hoče požreti preteklost in prihodnost, žalovanje spremeni prav vse. In se mi zdi, da je v to noter kar zajeto, kaj pravzaprav se čisto vse se spremeni, in ni več tako, kot je bilo, in to lahko kar nenadoma, lahko se tudi, če nekdo je v naših bližnjih bolan dalj časa in se pripravlja, ampak
smrt vedno prehiti, ne? In je vedno nekaj, se odpre eno brezno raznih čustev, žalosti, bolečine, strahu, krivde in vsega drugega, kar se prepleta v nas, in je kar dolga pot, ne, kako ubesediti vse te stvari, ki jih nosimo v sebi, ne, kako je en čas takrat, in Bogu hvala, ne, da je v slovenskem narodu tudi še velik čut, pa tudi v cerkvi katoliški, stati ob strani, ob smrti, ne, pomagati, priskočiti, priditi izreči sožalje, biti na pogrebu, sodelovati s tem. Ampak potem, en teden po tistem, ne, v cerkvi imamo še sedmino, 7. dan, je 8. dan maša, potem še 30. dan, potem pa ta človek ostane kar sam, ne, na tej svoji poti. In včasih ne ve, kako naj živi naprej, ne. Kako zdaj živeti za to praznino, za to odsotnostjo ljubljene osebe, tudi kak je zakonec, ne, ki začuti, da ga pol ni več, ali pa da tudi izgubi otroka, kakor da ni več polovice te matere notranje, ne, taka, ja, kot ena luknja, ki hoče pojesti vse, ne, in vse misli, vse tisto eno upanje, luč, ne, neka sama tema, ki hoče človeka požreti vase, lahko rekel kot en vrtinec, ki želi to noter potegnati, in je prav velika milost, ne, da najde takrat ta žalujoči ob sebi ljudi, katerih lahko o teh stvarih spregovori, da je slišan tem, da je sprejet tem, da ima nekoga, ker mu lahko zaupa vse to, kar nosi v sebi, in da ima nekoga, ki ga spoštuje v vseh teh njegovih čustvih, vsem tem njegovem doživljanju, vseh teh njegovih misli, ki ga ne nekaj poučuje, ampak mu da prostor sprejetosti, prostor, kjer lahko gre počasi naprej, da lahko vsak dan preživi. Da lahko joka, lahko ne joka, lahko vpije, lahko ne vpije, lahko tarna, lahko tudi se čisto zapre. In je tukaj zelo različno, ne. Je zanimivo, ne, tudi zdaj, ko smo kristjani za veliko noč, ne, ko prebiramo, oziroma velikonočnem tridnevju, ne, in je potem pa velikonočno poročilo o Jezusove smrti, ne, da na grob so šle samo žene. Noben moški ni šel na grob, ne. Samo potem, ko je Marija Magdalena prišla, ko je naročil Jezus, naj gre k njegovim učencem, ne, sta potem letela tja po Janezu evangeliju, ne, tudi Peter in Janez, ne. Pač pa so kar ostali, oni kar v svoji sobi, moški so se zaprli v svojo sobo, v svoj kot, ne, ali pa pobegnali, ne, kot emavska učenca ven iz Jeruzalema, ne. Ja, kako že tam lahko vidimo različen način izražanja žalosti, stiske, bolečine, odreagiranja, ne. Kako je to res zanimivo, ne, da se odraža ta različen tudi način, kako se soočamo tudi s to bolečino, žalostjo, ne. In je tukaj en velik spekter, ne, kaj vse se dogaja, ne. Kot poslušam te žalujoče, ki so, ne, ki jih spremljam, Bogu hvala za njihovo zaupanje, ne, v teh skupinah tega 3-mesečnega programa, vidim najrazličnejše načine, reakcije na to tragiko izgube ljubljene osebe, ko več ni tukaj, ne, ki več fizično ni navzoča, ne. In hkrati tudi bolečino po eni strani tega, da kot kristjani verujemo, ne, da naši rajni so odšli k Bogu, da so v objemu Očeta po Jezusu Kristusu, Svetem Duhu, da so povabljeni v novo življenje, da jih bomo lahko tudi po smrti tudi mi znova videli in bili znova v živem odnosu z njimi, je vendar
ena težka bolečina, kljub temu, da njih ni tukaj, fizično jih ni navzoči, ne. Kako zdaj spostaviti, živeti naprej, ne. Ali se lahko še sploh veselim, ali lahko sploh še imam upanje, ali lahko nekje nadaljujem prav življenje, kako naj zdaj prav nadaljujem, da bo res v skladu tudi z to ljubeznijo do te ljubljene osebe, z vsem tem, kar je bilo po njej dano, v hvaležnosti. Ja, ogromno vprašanje, pa po eni strani bi naj izražali vero, zaupanje, veselje, radost in potem včasih še slišijo ti žalujoči kakšne tako spodbudne besede. Ja, veseli se, ker zdaj on je na boljšem, on je pri Bogu, če se jokaš, bo on žalosten, ne, kajti on je v veselju Boga, ti pa se zdaj jokaš tukaj, ne, bodi vesel, vesela, on je zdaj, Bog je poklical k sebi, ne, ja, razne take, sej bo vse boljše, ne, čas poceli rane in tako. In včasih take dobrohotni nasveti, spodbude, ne, so včasih zelo boleči, ne, kot taki, da noter doživlja. Gospa Ana, vi ste šla skozi to izkušnjo, izgubila ste moža. Kako ste vi doživljala to stisko? Ja, ni preprosto. Ta stiska se zgodi na več različnih nivojih, ne. Najprej človeka ni in je praznina. Prostor je prazen, prideš domov zvečer, ni nikogar. Nihče te ne pozdravi, nihče te ne razume, nikogar ni, ki ti je zelo blizu. To je prva situacija, ko se takoj soočiš, ko se to zgodi. Druga plat izgube je socialna. Naenkrat se soočiš, da nimaš več na razpolago toliko prihodkov, odhodkov je enako in je to tudi ena velika stiska, da se čisto na novo življenje postaviš, da lahko preživiš. Posebej jaz sem imela še 3 nepreskrbljene otroke in smo se mogli znajti, kako bomo živeli naprej. Potem je izguba na čustveno-telesni ravni, kar se mi zdi zelo pomembno. Tu izgubiš vso tisto bližino, ki jo imaš v svojem možu, ne? Tiste objeme, tiste poglede, tisto nežnost, ki jo imaš, tega naenkrat več ni. In telo odreagira, in ne samo telo, tudi duša odreagira, ne? Potem je tu na ravni erotike in spolnosti, kjer je darovanje, kjer se žge tista prava ljubezen, kjer daš vse, kjer postajaš eno. In tam se to pozna. Te daritve več ni. In potem še globoka izguba je tudi na duhovni ravni. Midva z možem smo se ogromno pogovarjali in smo bila res drugemu steber in meni je to zelo manjkalo, ne. In sem enkrat po eni maši rekla Jezusu, tako, zdaj sem pa sama, nimam se več na koga nasloniti. Ni še moja misel do konca iztekla, ne, je prišel že odgovor, nisi sama, jaz sem tukaj, jaz sem tvoj steber, na mene se lahko vedno nasloniš. In v tem trenutku se obrne trpljenje v odrešenje, v novo življenje. Tu postane smrt življenja in ta ljubezen, ki je bila, se zdaj samo poglobi. Ne izgine, ljubezen ne izgine nikoli. S smrtjo se ta ljubezen prečisti in postane še globlja. Samo da človek pride do tega, je pa kar en proces, kar nekaj časa mine, da so ljudje v tej stiski. Res ko ne je. vejo, kako skozi priti, kako naprej. Res je. Ni preprosto iti skozi to. Jaz bi rekla tako, z Božjo in človeško pomočjo prideš tu čez, ne. Jaz sem prej 1 leto pred smrtjo vstopila v duhovne vaje v vsakdanjem življenju. Tudi mož je začel, ampak pol več ni zmogel naprej. In me je Bog celo leto pripravljal na ta trenutek izgube, na to novo preizkušnjo, brez da sem vedela. Stvari so tekle po svoje, ampak jaz sem čutila, da je Bog tako blizu, da je Božja milost tako velika, da v življenju ne pomnim kdaj, ne. In me je v bistvu pripravo na to izgubo, na to preizkušnjo v popolni milosti, v njegovi popolni bližini. In jaz,
ko je smrt nastopila, jaz nisem bila čisto nič nemirna, čisto nič nervozna, sem bila popolnoma mirna, jaz sem bila počivala v Bogu in v moževem objemu, jaz ne znam to razložiti, ampak res, Bog je bil tako blizu in takrat sem jaz ozavestila, da je v bistvu mene Bog pripravljal na ta trenutek. Na drugi strani pa sem imela veliko prijateljev, ljudi po celem svetu, ki so molili za nas in je prišlo iz različnih krajev, kako so z nami povezani. In preko tega, preko te velike družine in preko prijateljev, preko duhovnega spremljevalca, preko groba, če hočete, ne, ko ste vi prej govorili o grobu, ne, greš na grob, ker tam je prostor, kjer odložiš, kjer se pogovoriš, ti rabiš ta prostor. Je to čisto intimni prostor, kjer se ta ljubezen poglablja, kjer se odlaga in se povezuje na nov način. Ja. Mislim, da je to tudi na nek način posebna milost. Res je. Nekateri ljudje to živijo in tako, rečejo, da je res blagoslov, kljub temu, da boli, da je težko, čutijo, da je Bog z njimi in se smrti več ne bojijo in čutijo, da so povezani. Ampak veliko ljudi pa je čisto na drugi strani tudi, v enem obupu, v eni osamljenosti, v enem spraševanju, tudi v eni jezi do Boga. Vi imate verjetno izkušnje tudi s takimi. Skozi kakšne tiste težke izkušnje grejo tudi ljudje? Ja, težko je vse te stvari ubesediti, ker vsak to doživlja na svoj način. Ne. In tudi vsak na svoj način se pripravi, je pripravljen tudi na odhod, ne, in tako milost, ne, redko sreča, ne, kot je bila pri vas. Ne. So še tudi nekateri, ne, ampak večkrat je tukaj, da mnogi niso mogli se niti posloviti od svojih dragih, ne, da je ta smrt kar nenadoma. Ne. Pa nekateri so upali in molili, ne, tako so tudi te molitvena veriga, ko ste vi govorili, ne, da in so tako molili, ne, da niso upali niti se pogovoriti in si reči nasvidenje, si drugemu reči oprosti, se zahvaliti in vse to, ne, ker je bil kot nekje čutek, da potem pa ne je bilo to več vera, da bo Bog naredil čudež, ne. Ker je tako težko verjeti, ne, da Bog res vedno usliši, Bog vedno ozdravi, ampak ne ozdravi samo za ta svet telesno, ampak ozdravi tudi za večno življenje, za večno združitev z njim. Ne. In kako tudi te stvari potem vplivajo, tudi kako naprej vidim tudi Boga, njegovo podobo. Ne. Kdo je ta Bog, kje je ta Bog, ali vidim tega Boga, Jezusa Kristusa, kot tistega, ki joka z menoj, ki je z menoj tej bolečini, ali pa ga vidim, ja, kot tistega, kot reče, Boga je vzel k sebi, ne, kako ga je vzel k sebi, če ga imam res rad, pa ima rad mene, ne, zdaj pa moram sam biti, ne, če je to mož, žena, je to mama, oče, ko je izgubila otroka in vse te stvari, ne, kako je to res težko verjeti kot tak in je dolg proces in je tukaj pomembno to dati prostor, da lahko vse, kar je, izrazi, ne, da lahko vse, tudi jezo na Boga, tudi razočaranje na Bogom izrazi, da ni nekje tisto, da ni nam treba braniti Boga, ne. Ni nam treba braniti Boga, kako so ga Jobovi prijatelji branili, ne, ampak na koncu je Bog rekel, da so ravnali krivično, ne, in je mogel Job zanje moliti, ne, da dopustiti, ja, da so slišani, sprejeti tem, da začutijo, da jih tudi Bog sprejme vsem tem čutenju in da lahko počasi se odprejo, da slišijo in sprejmejo tudi pogled Boga Očeta v njegovi ljubezni, ki se je razodel v Jezusu Kristusu na vse to, kar se je zgodilo in to novo življenje, ki se odvija in da ta zgodba ljubezni, ki se je začela s tem, kot ste vi rekli, ne, se ne konča, ne, se spremeni, ampak je na drugačen način. Ste želeli nekaj dopolniti? Ja,
Torej, ne pomeni, tudi če imaš Božjo milost, ne pomeni, da ni težko, da ni kriz, da ni tiste stiske, da ni neke jeze, da ni neke vse to obstaja, ampak ne ubija. Postane odrešenje, ampak odrešenje gre preko križa in samo tam se čista ljubezen tudi prečisti. Zato se mi zdi, ne glede na to, koliko imaš Božje milosti, skozi to krizo in skozi to stisko moraš iti. In ta stiska je tista, bom rekla, ki res boli kot nek tunel brez lučiše, ko človek mora ostati v njem, ko se čuti samega, zapuščenega, razočaranega, kako bom jaz brez tebe. Pa tudi, ko recimo nekdo doživi samomor svojih najbližnjih, to je tako kot izdaja, ni mogel verjeti, kaj se je z njim dogajalo. Ali pa smrt otroka in so krivdo matere o vsem tem. Ali pa ko doživljajo tudi trpljenje svojih otrok, ki umirajo pred njimi, pa ne morejo nič. To je strašno trpljenje. Ali pa to, kar ste prej omenili, pravzaprav, ko se niso mogli pogovoriti, ali je bila nenadna smrt, ali pa je bilo to bolečine, da je bilo težko kaj izreči. In da je treba skozi to žalovanje iti, eni pravijo, da je treba rano najprej odpreti, da zakrvavi, da se lahko zdravi, jo dati na plano in je mogoče potem možno tisto, kaj prej ni se dalo izgovoriti, povedati, da je slišano, da vse tisto, kar je bilo neizrazno, kot bi poslušal neko glasbo, da jo skušaš ubesediti, da je verjetno to tisto, kar pol pomaga, ali s čim preko kakega dialoga, preko, vi ste rekla, eno je molitev, eno je tak, ampak imam občutek, da tu ljudje rabimo druge ljudi ob sebi. In prej ste vi omenjal, kako na nek način to lažimo. Kako podporo ljudi rabijo takrat, ko so v tej stiski, v tej temni noči, ali kako naj to imenuje, v tem rovu, ko ne vejo, kako naprej. Kako stisko, ker tu smo ljudje običajno negotovi, ne vemo, kaj me rečemo, kaj naj pristopimo, pa to lažimo tja. Pa Bog že ve, kaj je dobro, pa take. Ampak ne vem, če je to ravno dobro. Bi vas najprej prosila, potem pa še vas, kaj konkretno je pol tisto. Kaj potrebujejo žalujoči, takrat, ko so res najbolj sami, pa ko že tisti prvi pogreb pa tiste zadeve minejo, pa ko nastane tista večja stiska, kaj potrebujejo potem? Je že zanimivo, tudi ko govorijo o tej izkušnji, tudi pred pogrebom, biti v vežici, zdaj je večina pač vežici. In kako bi včasih, ali pa pridejo potem domov sorodniki, prijatelji, izrekati sožalje, vse to. In sem si marsikoga slišal, pa bi rabil vse 1 uro, 2 uri mir, da bi me pustili samega, da bi lahko sploh zadihal, sploh zavedal se, kaj se dogaja kot tako. Da tudi tukaj je tisto eno, kar je. Človek rabi vedno bližino. Od rojstva do smrti. To je nujno potrebno in tudi žalujoči rabi bližino. Rabimo človeka, ki je ob nas in ki nas sprejema v tem, kar smo in nam dovoli biti to, kar smo. In kar je meni bilo osvobojoče prav v tej knjigi Podžalovanje, da sem dojel, da vsak sme žalovati. In vsak na svoj način, da tudi kristjani smemo žalovati, kljub naši veri, kljub našemu zaupanju v večno življenje, kljub radosti, ki nam je v veliki noči tako položena na srce, da smemo žalovati, da smemo jokati, da smemo izraziti to žalost. In tukaj je tisto, imeti tak občutek za žalujočega in začutiti, kaj on potrebuje. In da je tukaj večkrat samo biti ob njem in ga poslušati in mu dopustiti, da to izreče, da ali pa da smo nevsiljivi, da ne smemo biti, in je tukaj tisto, ne biti vsiljiv, hkrati pa ne tako odsoten, da rečem, če kaj rabiš, pokliči. Če kaj rabiš, kar reci. Ne, rabi, da jaz pridem, da si jaz vzamem čas, da sem za njim, da tudi kaj preprosto prinesem, lahko tudi kosilo, lahko karkoli,
naredim konkretno, ne pa samo pokliči pa bo, ne, pa vse sem ti na razpolago pa to. Ne. In potem noben človek odrasel, zrel, ne želi biti breme drugemu. Ne. In najmanj tudi žalujoči želi koga obremenjevati. Ne. In potem ne joka niti pred drugim, niti ne pove, kaj čuti, ker ga noče obremenjevati. Ne. In zdaj, nihče ne želi obremenjevati tudi žalujočega, niti ne omenja pokojnega. Ne. Češ, zdaj se bo odprla žalost, stiska, jok, ne, zdaj bo samo problem. Ne. Ja, to je res nekaj zelo težkega. Ne. In je to, ko poslušam žalujoče, ne, kaj vse, ne, ja, včasih je nerazumljivo, ampak v resnici žalovanje ni razumljivo, to ne moreš razumeti, ne, kot čustev tudi ne moreš razumeti, ne, to je nekaj, kar nas presega in lahko samo izrazimo, lahko drugemu dopustimo, da lahko izrazi, da je sprijet in da počasi odkrije, kaj je za vsem tem in kaj je tisto, kar mu pomaga, da lahko živi naprej. Ne. In tukaj, ne, je to, redko kdo ima, kot je ena gospa rekla, me je poklicala moja sestra po smrti moža, 1 leto vsak večer in je pol ure me poslušala. To, redko sem da je slišal, ne, da bi nekdo tak imel posluha za svojega sorodnika, ne, in si vzel čas zanj in bil tako brez vsiljivosti, ali pa da bi o sebi govoril, o svojih problemih, ampak res njega poslušal. Ali pa drugi, ko je rekel, najbolj sovražim to, da me vpraša, kako se počutim. Pa saj veš, kako se počutim, ne? Pa še hujše pa je, ker sploh noče poslušati, kaj me počutim, ne? Ker nekdo je, redko kdo je tak pač modern, ne? Pa reče, ja, a te zanima? A bi rad slišal? In če on reče, ne, sej, daj drugič. Potem v redu, ne? Ja, v tem smislu, ne? Ja, kako po eni strani bi radi bili pomoč, ampak po drugi strani mislimo, da samo tisto, da nekaj naredim, ne? Ampak tukaj narediti samo to, ne? In s tem bi tu zaključil, da pozabljamo, da v jedru krščanstva, ne, je prav to, da je Bog postal človek. Ne? Se pravi, da Bog sam se zavedal, da mi rabimo ob sebi človeka in po njem tudi Boga, ne? Da je z nami. Ne? In da biti kristjan se pomeni učiti biti s človekom, tam, kjer je in tistem, kar je. Kakor je Jezus bil v vsem, kar smo ljudje živeli z nami, ne? In je živel tisto življenje. Gospa Ana, kje imate? Ja, torej vse to podprem, kar ste vi govorili, in dejansko človek rabi najprej človeka. Nič druga ne rabiš. Nobenih besed, nobene tolažbe, človeka, ki te objame in je s tabo. Nič druga ne rabiš v tistem prvem trenutku. Potem pridejo pa te potrebe, da začneš govoriti, ne? Da govoriš o tem in točno čutiš, komu lahko govoriš, s kom lahko govoriš, komu lahko izliješ dušo, komu lahko poveš, kako se dejansko počutiš. Marsikdo te niti ne upa vprašati. Se obrne, pa gre proč ali pa se umakne, ne? Da ja ne bi te srečal, ker je v stiski, ker ne ve, kaj bi te vprašal. In tudi, če te vpraša, se boji, kar bo slišal, da ne bo mogel sam nositi, ne? In to čutiš, ne? S takimi pač ne govoriš, ne? Jaz moram reči, da imam še vedno prijatelje, ki smo iz mladih nog gor zrasli in so znali priti zvečer ob 10. Potrkajo. Smo te prišli malo pogledati. So mi prinesli eno sadje ali so mi včasih kako kosilo prinesli. Prišli so ob nemogočih časih, ampak prišli so na 2 dni. Res. In to je bil blagoslov. Jaz sem videla, jaz nisem sama. Na mene nekdo misli, ne? Niso bili dolgo. Dovolj je bilo, smo malo pokramljali, kako si, so res želeli vedeti, kako sem, ne? Kar je meni bilo veliko olajšanje, je to, da sem lahko pisala. Jaz sem imela duhovnega spremljevalca, ki je bral vsak dan moje maile in jaz sem tudi v polnoči lahko pisala in se spomnim, da sem enkrat sedela za računalnikom, solze so tekle not v tipkovnico, ampak jaz sem napisala in sem lahko poslala. Ni mi bilo važno, ali bo prebral ali ne bo prebral, jaz sem lahko napisala in sem dala iz sebe to. Ampak hvala Bogu, on je odgovoril v pari stavkih in ko sem čez leta to brala, sem videla, da je v bistvu zrcalo samo moje sliko, ampak meni se je zdelo, da me je v dušo razumel in dejansko me je tudi razumel, ne. Tako da to so take konkretne stvari, ki ti pomagajo, ne. Ljudje
res duhovno tudi, ne samo fizično, telesno, ne, pa Bog sam, ne, ta Božja bližina, ki je, ne, jaz recimo ne smem jokati, ne, v smislu, ker je telo potem čisto izčrpano, ne, ali jaz lahko jokam v molitvi ure in ure. Tam nisem sama in tam lahko jokam. In tam Jezus joka z mano. In to je ena posebna milost. Jaz se tam očistim. Jaz sem šla pol leta po smrti na ene duhovne vaje, kjer sem izlila pred Kristusom vse, kar je bilo. Naredila življenjsko spoved. Ampak tam sem lahko jokala. Če bi jaz doma jokala sama, ko me žalost zagrabi, ne, da nimam s kom dialoga voditi, ne, tam me ubije. Mislim, da je to verjetno ena največjih stisk. Tako je. Ko je človek, ko je v žalosti, ker si čisto sam. In da se še sam osamiš, da se sam ne sprejemaš tudi ponudbe, ki prihajajo od zunaj in ne vidiš, da na eni strani imaš ljudi, ki te ne razumejo, na drugi strani pa imaš zmeraj še neke angele. Da je treba se vendarle malo odpirati temu, ne? A ko si samo v žalosti, tega ne vidiš. Ko pa vstopiš v ta odnos s Kristusom, ne, ko čutiš, da nisi sam, ne, takrat pa vidiš izhod. V žalosti ne vidiš. Recimo, tam, ko je največja stiska po enem mesecu, tam dostikrat ni tega prostora, da Boga noč spustiš, ne. Ždiš tisti žalosti, veš sicer v glavi, ne, da je on tu, ne, ampak ni te moči, da odpreš dušo, da se te dotakne, ne. In ko prideš z močmi in tudi z to žalostjo tako daleč, da lahko odpreš srce, da se te Bog resnično dotakne, takrat se začne to valiti in ta žalost dobiva drugačno podobo, ne. Ja. In pravzaprav, ko da nekako pol leta traja, da lahko človek se počasi odpira v tej svoji bolečini. Ja, zelo različno, ne. Ampak nekje, kar se tiče tudi tega programa, ki ga imamo mi, smo rekli, da ne, različno, vi ste bila hitrejša, eni rabijo več, ampak nekako, kar se tiče tega programa, je tu napisano, da ljudje, ali pa priporočeno, da ljudje bojo vsaj pol leta po izgubi, da so sposobni tudi druge slišati, da so sposobni ubesediti svojo bolečino in tudi se odpreti za druge. Nam mogoče lahko malo več pač poveste, zakaj pravzaprav ta program za žalujoče, ker tu zdaj vidimo, ni dobro biti v tej stiski sam. Blagoslov je, če imaš ob sebi ljudi, ki so s teboj, ki te poslušajo. Blagoslov je tudi to, da lahko pišeš, pa daš stvari ven, če je to. In blagoslov je tudi, kadar nimaš teh ljudi. Da se pravzaprav odpre za tiste možnosti, ki pa lahko ljudi s podobno izkušnjo srečaš, ker točno ti pa so te sposobni pol poslušati. Tako da bi prosila, pater Ivan, če nam spregovorite o tem programu, malo več, kaj so njegovi, bom rekla, značilnosti, kaj je potrebno, kaj ponuja, kdo lahko se vključi. Ja, o tem programu se lahko tudi prebere na spletni strani www.žalovanje.si, žalovanje, kar se napiše žalovanje. In ja, deluje ta program prav po tej knjigi tudi Pot žalovanja, kjer sem pravzaprav bolj ozavestil, kako je treba preiti tega, kaj je pravo žalovanje, ne? Kdaj pravilno žalujem. Ne? Ampak da je vsako žalovanje je po eni strani pravo in je način, ki ga pač jaz, če sem pristen s tem, kar sem, živim, je tisto, kar bom jaz lahko dozorel tudi za nadaljne življenje naprej. Ne? Kajti veliko stisk doživljajo tudi v družini, prav to, ne, da ne morejo dojeti, da vsak družinski član drugače žaluje. Ne? In da vsak na svoj način prav žaluje in sme žalovati tako. Ne? In da se ne obsojajo in bremenijo, ne? Da ne obsoja drugega, da ne prav žaluje, da ne se na sebe krivdo vali, da ne žaluje kakor drugi ob njem. Ne? In tako pride včasih ob smrti otroka, ne, da pride do popolne ločitve moža in žene. Ne. Ali pride tudi to, da tudi ko umre pač mož ali žena, ne, kako tudi potem z otroki pa vse to, ali pa
z taščo, tastom in vse to, vsak na svoj način žaluje in sprejet. In niti ne morejo dati tiste prave podpore, ker težko dojamejo tisti žalosti, da on ima drugačno pot, ne? In da je prav, da gre tako. Ne? In da zato rabi eno pomoč od zunaj, tudi eno oporo, ne? Vsak na svoj način, da lahko gre. Ne? Kajti na koncu je prav to, kar mi je ob tej knjigi postalo tako jasno bolj in sem videl, da je to zelo potrebno tudi upoštevati, pa o tem tudi govoriti, ker je tudi to žalovanje na tabu tema. Ne? Se o tem ne govori in potem vsak žaluje na način, ki ga je prejel nekje kot popotnico v svoji primarni družini, kakor je običajno bilo pri njih žalovanje in potem misli, da je edino tako prav. Ne? Ampak nihče ni kopija nikogar, ne? Vsak mora najti tudi svojo pot. In drugo, ne, da tudi je pomembno, ne, da, kot ste rekli, da eno je pomembno izražati vse to, pisati, kar tudi skozi pisanje lahko izrazim, da imam nekoga, ki me posluša, že kar v začetka, bolj ali manj. Ne. Ampak da lahko pa jaz slišim tudi bolečino drugih, ne, da dojamem to bolečino tudi kot tisto, skozi kar se odrešujem, tudi jaz, ko nekje zmorem tudi sprejeti drugega v to in s tem tudi Kristusa v to svojo bolečino in da skupaj z njim hodim in skupaj z brati in sestrami, ki so podobni bolečini, da neham primerjati, ampak sprejmem svetost zgodbe žalovanja vsakega posebej kot nekaj enkratnega, edinstvenega, potem postane to ena pot odrešenja, ne? Pot ozorenja. In v ta avtor, ne, ki ni nekje, da bi prav izpolnjeval svojo vero, tako konkretno, ne, ampak ima zanimiv naslov, ne, kot v tem, kako v žalosti izgube najti svojo zgodbo ljubezni. Ne. Ta verjame, ne, skozi svojo izgubo, ko je izgubil majhnega otroka, ne, in potem spremljal kot terapevt druge, ne, da vsak človek je zgodba ljubezni, ne, in vsak naš odnos z to ljubljeno osebo ima svojo zgodbo ljubezni, ne, in da je treba prav to odkriti, ozavestiti, ne, od začetka do smrti in da se ta ljubezen ne uniči, ne izniči, ampak se nadaljuje na drugačen način. Ne. In to je pravzaprav tudi v krščanstvu, ko tudi imamo v slavospevu, ne, da smrtjo se odnos ali pa življenje ne uniči, ampak se spremeni. Ali pa naš odnos z tem rajnim se ne uniči, ampak se spremeni. In kako vstopiti v to spremembo, je prav to, kar želi ta program, ki se imenuje 3-mesečni program, ki ni nekje, kot da je 3 mesece nekaj posebnega, ampak je to 6 srečanj, ne, po 2 uri, ampak na te 2 uri, na 14 dni, ko se srečamo v skupini, kateri so 5 ljudi, 5 žalujočih, se tudi vsak pripravi doma, tudi ob kakšnem poglavju ali pa deli te knjige, ne, z vprašanji, ki mi pomagajo, da se določene stvari ozavestim, da o tem odgovarjam in skušam to obesediti. In potem imam v skupini, in je to fajn, da zapišem, tudi si lahko večkrat, vsakeč malo tudi drugače, ne. Potem pa delim v skupini tisto, kar želim deliti, z vso spoštljivostjo, iskrenostjo in poslušam druge z vsem spoštovanjem, sprejemanjem tem, kar delijo. Brez kakršnega koli komentiranja, brez kakršnega koli poučevanja, ampak resnici se zaveže tudi vsak, ki pride v skupino, da bo iskreno delil, da bo prišel na vsa srečanja, da se bo nanje tudi pripravil, da bo tudi poslušal vsakega z vso spoštljivostjo, z empatijo, koliko jo zmore, da ne bo nič komentiral in da bo to, kar tam izreče, tudi tam ostalo, da o tem ne bo nikjer govoril, kar bo od drugih slišal, lahko govori samo o tem, kar je sam govoril. Ne. In to ustvarja potem eno varno skupino, varno prostor, kjer je sprejet, kjer začuti, da ni breme, da lahko karkoli izrazi bo sprejeto, da lahko se joka, ne joka, kar pač je sprejet. In ni
eno breme, ni se treba opričevati, oprostite pa vse to, ne, kar imamo večkrat. Da ko izrazimo to, kar je, potem pa nam je žal, da bremenimo. Ne, tukaj potem se začuti, ustvari ta atmosfera, kjer potem, kot ta avtor pravi, večkrat, ko izrečemo tudi to, ne, ko izrečemo tudi, vidimo celo zgodbo, ne, od začetka, ne, kot fant in deklet je to izgubil moža, ženo, ali rojstvo otroka, ali karkoli, ne, pač je ta vez s tem navezano s to osebo, ki smo izgubili, da se to ozavesti in potem išče, kako je naprej to življenje se nadaljuje. Ne. Meni je zelo tako v spodbudo prav ta izkušnja aposlov, ki se večkrat ne zavedamo. Ne. Jezusom so oni živeli 3 leta, najmanj, ne, tako, ne. In je bil z njimi po svetu, se je tudi napovedoval, pa to, potem se mi je prikazoval kot ostali, ne, ampak on ni bil več tudi kot ostali tako navzoč, kot je bil prej, ne. Oni so mogli iti skozi en proces tudi zelovanja, oziroma tudi proces, kako se navaditi živeti s Kristusom na nov način, ne. Kako je njegova ljubezen še vedno čisto konkretna, kako je on še vedno čisto konkretno navzoč, ampak ne več tak. Da v njem živimo, da on živi v nas, da mi živimo z njim, da ga lahko srečamo po drugih ljudeh, da je čisto drugačen način tega odnosa, ne? Ki mi ne moramo, ker nimamo izkušnje telesnega Jezusa konkretnega, ne? Ampak oni so se mogli naučiti, od Marije Magdalene do vsakega. Ne? In podobno, ne, se moramo tudi mi, žalujoči, naučiti, na kak način je zdaj navzoč v mojem življenju moj ljubljeni oče, mati, mož, žena, otrok in tako naprej, prijatelj, sodelavec. Ne? Na kak način je zdaj navzoč? Kako se ta ljubezen nadaljuje naprej? Kako je ta res tukaj z mano tudi? Ne? In da je kot tisti, ki me spremlja, ne? Da nisem čisto sam. Kje je nastal ta program in kje ga lahko ljudje najdejo, kam se lahko obrnejo, kako prido tega? Ta program, kot sem že omenjal, ne, je tudi, sem prišel preko te knjige, ne, je naslov Ignacijev dom duhovnosti, kjer tudi delujem, ne, in je tudi ga podpira vsa ekipa Ignacijevega doma duhovnosti in na spletni strani ignacijevdom.si se najdejo vedno tudi informacije o tem programu osnovne in lahko tam tudi se najde so datumi, kdaj se začenja nova skupina, kaj je potrebno glede prijave in vse to, lahko po spletu se prijavijo v Ignacijevem domu. Ne. Je pa potem tudi odprta, ta program je odprt tudi v Mariboru, ne, kjer ga ima Ana Durič in je v Radencih, kjer ga imate vi, Lidija, ne. In da je potem tudi se že odpira počasi, da bo tudi v Ankaranu in da bo tudi v Novem mestu, tako da počasi se širi in upam, ne, da bo počasi tako tudi ena taka pomoč dana in da bo tudi, ja, tudi letos bomo obhajali tudi kot dan žalujočih 15. septembra, da bi še bolj ozavestili, kako pomembno je biti z žalujočimi in kako pomembno je tudi za krščansko občestvo, da znamo sprejeti žalujoče, da znamo sprejeti tudi ovdovele in da odkrijemo to bogastvo Božje ljubezni, če smo res brati in sestre drug drugemu tudi v tej stiski. To se pravzaprav naučijo nekega, bom rekla, zdravega odnosa, ljubezni še naprej, ker včasih se ljudje malo zavozlajo ali v občutke krivde, da potem na nek način še vzpostavljajo odnos s tem, ne? Če ne bom v teh občutkih krivde ali kakorkoli, potem ne bom več povezana z njim, ne? Ali pa tudi to, kar se rado priporoča, da ga moraš preboleti in pozabiti. Ne moraš pozabiti nekoga, ki ga imaš rad, ljubezen ostane vedno, ne? Ostane živa in tu je tisti kak zdrav odnos s tem, ki ga zdaj več ni. Pa je. Ja, pa vendarle je. Kak ta zdrav odnos živeti in ti ostati zdrav in živ ob tem in živeti naprej. Gospana, vi ste dala to izkušnjo skozi tega programa. Kaj je tisto, kar se vas je dotaknilo? Kaj je tisto, kar vas je, bom rekla, nagovorilo? A kaj vam je dal?
Torej, jaz moram reči, da sem šla po 13 letih v ta program z namenom, da pač začutim, kako ta skupina deluje. In sem dejansko tudi delila svojo zgodbo ljubezni in žalovanja. Zanimivo je, ko z take distance pogledaš nazaj na stvari, ki so se zgodile, jih ozavestiš, jih vidiš čisto drugače kot takrat. Neke vozli so se razvozlali, neke stvari so se postavile tam, ki morajo biti, ko se takrat ne bi, sigurno ne, če bi takrat šla v program. Se mi zdi, da ta distanca da svojo globino, svoj smisel, svoj temelj, da ta ljubezen se samo poglablja in po 13 letih jaz lahko rečem, da sem v tem programu poglobila, otrdila to ljubezen, to zavest, to čutenje, da je mož vedno z mano. In jaz včasih rečem, ko mi kaj ne gre, daj zdaj, pomagaj. In se ni zgodilo še, da ne bi šlo res. Ta navzočnost, skoraj otipljiva, bi rekla, je še vedno tu. To je točno tako, ste vi razlagali, kot Jezusa. Ampak to so naši angeli, ki nas varujejo in za nas skrbijo. Jaz sem prepričana v to. In so dejansko blizu nas. In takrat, ko je lepo, so tudi, se veselijo. In ko je težko, so še toliko bolj. Pride neka drugačna vest, to, ki te vleče, ki te gor drži, ki ti daje upanje, ki ti odpira nove poti, ki življenje postane resnično. In smrt je tista, ki da pravo življenje. In samo ob tem dejansko začutiš, ko greš čez grob, kaj je pravo življenje. Prej ste omenila, da ste vi prej že pisala pa predelovala stvari, ker ta distanca teh let je nekaj. Ljudje pravijo, da čas celi rane, ampak ni nujno samo čas. Važno je, kaj v tem času počnemo. In recimo se mi zdi pomembno pravzaprav pisati, dati stvari ven, ker ta program je tudi narejen tako, da se piše. Kar pomeni, da ko pišeš, lahko pogledaš vsa druga področja, ki jih sicer sam nikoli ne bi. Ker sem opazila, da včasih se ljudje vrtijo v začaranem krogu, tudi sama. Ko pa pišem ene stvari, pa lahko vidim dlje, širše. Lahko se zavozlaš samo tem, kaj bom pa jaz brez njega, in ne moreš mimo tega skozi ta začaran krog. Kaj je tisto, kar pisanje daje? Program je izredno dobro zasnovan v smislu, da ti pomaga. Najprej dobiš navodila, vprašanja, ki te pomagajo peljati skozi to zgodbo ljubezni, da se ne zgubiš, kar se meni zdi pomembno. Čeprav se zavozlaš vmes, ko se nekaj te dotakne, tam greš noter in začneš pisati na široko. Ampak drugače pa, ko ti začneš pisati, drugače izlivaš svoje notranje čustva, svoje doživljanja, svoje izkušnje, svoje preizkušnje, svoje stiske, svoje strahove. Drugače jih pišeš, ko jih govoriš. Imaš malo več časa, da malo tudi lahko razmišljaš in misel drugače teče, kot če ti moraš samo govoriti. In potem, ker si to napišeš, tam lahko to podeliš. In ker že imaš napisano, je to čisto tvoje. In to se ljudi tam dotakne. V tej skupini je meni bilo fascinantno, kakšna atmosfera se razvije ob tem podeljevanju varnega prostora, nekega drugačnega prijateljstva, ko ga sicer poznaš v življenju. Ampak tega, da te nekdo začuti, takega, ko si, ne rabiš se napravljati, točno takega. In ta prostor je dragocen. Da ljudje drug drugega čutimo in drug drugega brez besed podpiramo. Ta občutek, se mi zdi, je bil izredno močen meni tam, da čutiš to, da prvič nisi sam v isti stiski, drugič pa, da so ljudje, ki razumejo, ki čutijo, ki ti dajo to podporo, tiho podporo brez besed. In tam se potem v bistvu osvobajaš tega, ko začneš o tem govoriti in pisati, se osvobajaš tega, kar te v bistvu tišči, kar ne moreš sam. In ko lahko podeliš, se v bistvu na pol že osvobodiš. Skupina je v bistvu mala, največ 5 ljudi, 5 oseb, kar pomeni, da ima vsak dovolj časa. Dovolj časa in tudi to, da
si sprejet, ne, da zakaj se ljudi to tako dotakne, zato ker je to osebna zgodba, ker to ni filozofija, to je konkretno življenje. Tam ni, če ne govoriš o sebi in o svojem žalovanju in svojem odnosu s svojim možem, potem ne priješ nikamor. Ne? Se mi zdi, da tudi če ne pišeš, obstaneš na eni točki, ki dalje več ne gre. Ker pisanje ti pomaga in potem tudi deliti ne moreš, če nimaš napisano. Ne? Ni materije, ne greš noter v sebe. Ne? Če pa začneš pisati, greš v sebe in tam lahko tudi deliš in tam podeliš še več, ko imaš napisano. Ali pa same ene stvari predelaš in skupini deliš, kar želiš deliti skupini. Nobeni primoran, da bi delil nekaj, kar ne rabi. Da bi mogel prebrati, kar je napisano. Samo tisto, kar želiš, deliš. Kar želiš, v tem programu imaš popolno svobodo. Ja. In to je tisto, kar je ena taka dobra izkušnja. Mogoče bi še par takih konkretnih izkušenj. Vi imate največ let izkušenj, pa največkrat teh skupinah. Kaj je tisto, kar ljudje običajno še rečejo, kaj je tisto, kar se jih dotika ob tem? Nekateri pridejo tudi v ta program, misleč, da bom jaz kot voditelj, ali pa tudi, ko ste vidve tudi voditelj, da bom mi dali odgovore na njihova vprašanja. Ne? In jaz skušam že od začetka povedati, da sem jaz tam samo to, da ustvarjam varen prostor, da dajem nekje, poskrbim, da ne bi kdo kršil pravila, ki so tega skupinske dinamike in da verjujem, da jih je Bog poklical tudi to skupino in da bo tudi Duh Božji po njih deluje in da ko poslušajo drugega, se v resnici s tem tudi pomagajo najti odgovore tudi na njihova najgloblja vprašanja. Kajti vsaka življenjska vprašanja, najgloblja vprašanja nam nihče drug ne more dati odgovora, kako da se zgodi v nas in da se zgodi skozi Božjo besedo, pisano v Svetem pismu, skozi besedo, ki se nam daje preko bratov in sester, skozi besedo, ki se nam daje skozi tudi vsakdanje življenje, če smo odprti in gledamo to, način, kako vidimo, da je Jezus gledal na življenje, na Boga, na ljudi, na sebe in to, da tukaj da se odpirajo temu in da potem se počasi stvari kar zgodijo, da moram sprostiti se in dopustiti se obdarovati. S tem, da sam se dam na razpolago in hkrati sprejmem tisto, kar mi je dano. Je pa res, da tisti, ki ne pišejo, sami se zelo prikrajšajo, imajo veliko manj od programa. Gotovo pač dobijo tisto, kar dobijo, ampak tukaj so res zelo različni tipi ljudi pride in je tudi vprašanje, zdaj samo tiste, ki so pripravljeni pisati, sprejeti ali ne, pač ne vem, mogoče bo pa čez 5 let prišel, pa bo lahko šel globje, kot tako, tudi tukaj je. In vidim pa, da je mnoge tudi strah, kako bom zdaj, kaj bom zdaj spet šel v to bolečino, ko je že nekje se umirilo, pa ni več, zdaj bom pa govoril o tem, pa bo spet na novo se rodila ta bolečina, kak bom pa potem, in da tisti, ki vstopijo, da potem, če premagajo tisti strah prvič, da sploh prvič pridejo, potem te drugič, potem te tretjič že začutijo, da so obdarovani. In da tudi če se stežko spravijo na to skupno srečanje, potem vedno na koncu rečejo, Bogu hvala, da sem zbral pogum pa prišel. Ampak mnogi kako da ne upajo, sploh če nimajo izkušnje nobene take skupine za samopomoč, pa to, kako pomembno je deliti, govoriti o tem, kar nosim sebi, pa biti slišan, sprejet in da to čisto drugače meni zazveni, ko zmorem izgovoriti in biti sprejet v tem, kako če samo to v sebi vrtim. To je tisti monolog. Monolog je nekaj, kar ne osvobaja. Dialog, ko v resnici sem slišan, ko sem sprejet, ko zmorem slišati sebe, ko se izgovarjam, to je odrešujoče. To je v resnici to, kar Bog lahko to noter vstopa, ker sem dal mu prostor, da lahko to noter vstopi, da lahko se učloveči v to noter in počasi osvobaja. Počasi bomo morali zaključiti
Je kar bi želela še na koncu povedati z enim, bom rekla, kratkim stavkom? Lepo povabljeni na ta program, da se izberete pogum, ker verjamem, da vsak tako drugače je izgubil ljubljeno osebo in da včasih ne ve, zato smo tudi zdaj malo pripovedali, upamo, da malo bolj ste začutili, kaj je ta program in da je vsak dobrodošel in bo vsakemu pomoč. Ko sprejmemo žalujoče v njihovi bolečini, v resnici odpremo vrata tudi vsej druge evangelizaciji. Če zmoremo slišati žalujoče v tistem, kar doživljajo in biti z njimi, začutijo resničnost Boga, ki je tukaj zdaj z nami, ki je postal človek in je z nami zdaj po drugih kristjanih. In to tudi na konkreten način. Jaz bi rekla mogoče samo to, da je Bog v človeka položil življenje, ne smrt. Ampak smrt je neizbežna situacija življenja, brez smrti ni življenja. Ne tega in ne onega čez grob. Tako da, hvala lepa. Spoštovani poslušalci, najlepša hvala, da ste bili z nami, da ste malo začutili stisko žalujočih in tudi možnosti, kako priti iz te stiske, da nismo tukaj sami in kako smo lahko drug drugemu v oporo. Tudi tisti, ki imamo okrog sebe ljudje, ki žalujejo, da jih znamo spodbuditi, da znamo poslušati in jih usmerjati tja, ker je rešitev zanje. Hvala lepa za vašo pozornost in nasvidenje.